Dobar dan. Sem v nacionalnem parku Tara. Zdaj tule se lih megla dviguje. Pogledi so super. V bistvu ta je prvi pogled, no, ki sem ga nekako našel. Do sedaj je pa vse samo gozdno to bilo. Tako da oni so tako grozno navdušeni. Zanima, kako bo kaj na oni strani. Ker mene najbolj taki pogledi fascinirajo, druga nič nekaj. Imajo pa tule eno. Viewpoint. Točka s pogledom, bi rekli v prevodu. Lepo urejena stavba. Ki ponuja lep razgled, no, ravno zdaj se je megla dvignila. Prej je pa nalagal tamle s kamionom in bi jih izrputalo. Ampak, rečemo, vem, to imajo vende za goste, če se tudi si kje nafilaš. Ja, no, to nič posebnega. Nič, gremo še zdaj na ono stran, ko se vidi hidroelektrarna. Tu še je zemlja, vidi. To mesto tu dol je Bajina Bašta. To je Drina reka, ne? Ona je pa že tam Srpska, Republika Srpska, ne, preko Drine je že Bosna. Tako vidite, ko je rekel. Evo, drugače se pa takole vozite po gozdovih. Tako da bi se po pohorju vozil brez pogleda. Je pa polno vikendov, ne, tule je ena zanimiva stilna, se jaz mi ga nabavka. Ne, zapelje malo. Ste videli, vagona se je naredil. Kako so pa vagon gor pripravili? Še close. Zanimivo. Evo, tule sem pa lih prišel. Je en kraj. Lepo pastirski, tak te hiške. Pa imajo tudi spominke za kupiti. Tudi tam ne vidim zelo veliko teh poti. Evo, Mitrovac je tole. Banjska stena. Tu je kar pohodnih poti, škoda, kaj je vreme tak. In tu bi naj bil zelo lep pogled. Zdaj, v bistvu, tu jih je več, zdaj sem na enem izmed tem. Oni najlepši je tam. Malo nazaj. Evo, tule je pa pogled Big Rock, velika stena. In res, jaz sem že bil prele dol, ker mi je kartica se spraznila, tudi to se zgodi. In res se lepo vidi. Tako da, če ste tu, morate vi to pogledati. Pogledajte to, fantazija. Zdaj pa en pogled še nazaj. Tudi iz tega bom naredil, pa še en, zelo sta lihlo dva iz Švice tu. Sta rekla, da še en je pa naprej. No, vas sta zdaj šla na tistega. Bom pa tudi jaz šel. Tole je pa res. To se pa človek kar ne more nagledati. Pa še imaš pa tam naprej za pogledati, ampak ti se bo verjetno pa iz onega naprej videl bolj. Evo, tudi od tukaj je lep pogled. Samo koliko sem slika gledal, še mora biti malo drugače. Evo, zopet prihajam na en lep pogled. Aha, tu pa se bi nekdo vidi. In to je še skor boljši kot oni prej. In zapazi, da nekaj ki pada. Čeprav, tu zdaj veliko dlje vidiš. Cel ta kanjon Tare. Res, noro.
še, tukaj še ena improvizirana klopca. Ja, lih to, da se malo... Že mislo malco si se bo prinesto. Vedi, kaj je največji problem tole gor. Imam občutek, da ne bo dolgo, ko bo zopet deževalo. Še pa zdaj en pogled naprej. Bom pa še proval do tistega priti. Evo, tu pa zdaj prihajam na tretjega. Tukaj imam pa malo klopce. Tu se bo pa bolj kanjon videl, ker to je pa najbolj najvišje. Tu je pa treba najdel pešiti. Skale so tudi spolske. Tu se pa žal ne vidi hidroelektrarna, ampak kanjon. Vem, ki bi bilo najboljše videti, pa ni takle nekako. Tam imajo pa ladico, zanimivo. Evo, to še je pa ta razgled zdaj. Je vprašanje toliko boka. Zdaj, da že vas začelo. A no, vidli pa znovega. Vidi se. Ampak najlepše so pa tako zgor vidi. Ne? To je pa tako logično. Zdaj, če sem čisto odkrit, ne? Ko to Totaro tako hvalja na portalih. Pravici povem, jaz sem pričakoval kaj več. Je kaj veliko lepšega, da se dobi tudi po tole. Aha, to se pravi, da še tu imajo od zgor dalj napajanje. Zanimljivo. No, verjetno bo tare pa to. Zdaj pa verjetno počasi čez Bosno tule preko, pa čez Bosno v Tuzlo, to se še moram odločiti zdaj, ali grem okoli, ali čez Bosno ali Sarajevo, to sem odločil. Tako da verjetno in stare je to in lepo zdrav za en. Se vidimo v drugem videu.